povemo našim sledilcem, zakaj gre, kje se danes nahajamo. Smo v Kranju, v pisarni Zlatih prinašalcev, Sunny Sides of Alps. Danes se bomo pogovarjali o rodovniških psih, kako se odločimo za nakup rodovniškega psa, oziroma pač ljudje smo različnega mnenja, ne? Eni se odločijo za nakup rodovniškega, drugi za nerodovniškega, oziroma posvojenčke. Tako da bi kar začela z uvodnim vprašanjem. Koliko časa se že ukvarjate z roditeljstvom, ne? In zakaj pasme Zlati prinašalci? Sej pravzaprav sploh ne vem, koliko dolgo, ker je to tako spontano in v bistvu nenačrtovano prišlo. Najprej sem imela pred najbrž da 30 leti eno zlato prinašalko. Takrat nisem imela pojma o vzreji. Imela je blazno displozijo kolkov, nisem sama znala poiskati informacij, nihče me tudi ni podučil. Imeli smo mladičke, takrat sicer z rodovniško psičko, brez rodovnika potem mladičke in potem nismo imeli nekaj časa nič. Potem sem se odločila za nakup nove psičke, no in potem sem se pa potem smo pa vse njene mladičke prodali in je bilo meni tako hudo, da smo šli naslednji dan drugam kupiti drugega mladička. In tako se je potem naša vzreja začela. Kako kuškov pa imate trenutno, Irena? Zdaj mi jih imamo trenutno 6 odraslih, najmlajša je naša Ivy z vašo novo ovratnico danes, evo. Sem pa v fazi odločanja, da bi zdaj si iz čist druge vzreje, iz tujine pripeljala še enega samčka in eno samičko. Ja. To pa kar zalogaja, ne? Ja, ja, 3 so že naši seniorčki, no, upokojeni, tako da, če želim s tem nadaljevati, potem bo tole treba malo pomladiti. Zdaj pa me zanima, kako oziroma kje poiskati preverjene oziroma dobre pa odgovorne vzreditelje, ne? Oziroma na kaj moramo biti pozorni, ker namreč se dogaja, ne, da obstajajo tudi lažni profili, ne, od nepreverjenih vzrediteljev. Ne? Kako se v bistvu, kje te informacije dobiti? Na kinoloških zvezah. Aha. In v tujini, no, na njihovih pač primerljivih inštitucijah v Sloveniji, pa zagotovo na kinološki zvezi. S tem, da jaz, tudi zdaj, ko se odločam sama za nakup mladička drugje, absolutno grem prej tja pogledati, spoznati vzreditelje, spoznati mamo psičko, pa očeta plemenjaka, no, to se mi zdi kar pomembno, preveriti vse papirje, vse zdravstvene teste pregledati, največ, kar je možno informacija, ampak prva informacija pa se mi zdi, da je kar kinološka zveza. Sam, kaj pa recimo, če so, ne vem, iz drugih držav, ali pa da je to res ful deleč, ne, raven vsi pač ne morejo tega prvošati, da greš, ne vem, z avionom ali pa z avtom, pač čas ne dopušča, ne, kakorkoli in te informacije, ne, da dobiš. Ja, vzreditelji, ki poznajo vzreditelje, zdaj mnogi se srečujejo na razstavah, mi naših kuškov ne razstavljamo, no, ker preprost vse ne gre, ampak tam si izmenjajo informacije, se pravi, kinološka zveza pač države, kjer kupuješ, profili, preverjam na najrazličnejših profilih. Meni je ta tujina, tudi moram reči, da največji strah v narekovajih, ker ti ni tako zelo preverljivo. No. Uh-huh. Ene so fotke ja, na spletu, ki so vedno najlepše, ja. Ki izbiraš, ki paziš, kaj pofotkaš in tako drugo, pa potem realnost. Ja. Uh-huh. Ok, zdaj pa, kaj je v bistvu sploh rodovnik? Kakšna je razlika med rodovniškim pa nerodovniškim psom? Ne? Da malo sledilce podučimo v tema, ne? Kar eni recimo rečejo, ne? Ja, imam rodovniškega psa, ne? Pa v bistvu se pol izkaže, da sploh ni. Ne?
Ja, rodovnik je rojstni list. Uh-huh. Je papir, ki ga mladiček dobi, če je potomec rodovniških staršev. Mešančki nimajo rodovnika, se pravi, nimajo rojstnega lista. Okay. Grejo od lastnika. Brez tega, to je že prvi znak, da nekaj ni v redu. Mi mladičkov brez rodovnika, kako ste že rekla, ali so čisto krvni, brez rodovnika, z rodovnikom. So samo kužki z rodovnikom ali pa so mešani. Zdaj, če imam jaz dva zlata prinašalca in imata oba rodovnik, samčka in samičko, in oba vse teste, ki jih morata imeti, vse, bom rekla, šolanja v narekovajih, ki morajo imeti, vse, kar je potrebno za vzrejno dovoljenje, potem vzrejno dovoljenje dobita in imata lahko mladičke z rodovnikom. Če pa, recimo, bi imela psička ali samček, nekaj od tega ni v redu. Recimo, koliki ne bi bil v redu. Komolci, oči, dedne bolezni, bi bili recimo za prinašalce streloplašni, ne bi imeli teh naravnih zasnov, da bi prinašali, ne bi tega izpita opravili, potem ne dobijo vzrejnega dovoljenja. Se pravi, nekaj z njimi ni čist ok, jih pa marsikdo vseeno pari in potem reče, so čistokrvni brez rodovnika. Ampak to pomeni, da nekaj ni v redu, največkrat ni v redu, niso v redu zdravstveni testi, ne? Tle skozi ne pridejo. Se pravi, tisti, ki se ukvarjamo z rodovniško vzrejo, no, res na to najbolj paziš, da so ti izvidi, kar se da brez hipa. Obstajajo oziroma se verjo številke, ne, so, dobiš v bistvu ceno, kako je? Tako je, aha. Tako je. In če je, ne vem, recimo bom spet, ker ljudje to najbolj razumejo, pri kolikih displazija se pravi odlično, potem pa B, C, D, D je popolnoma neprimerno, to je huda displazija. Pri C potem vzrejna komisija reče, lahko pogojno se pari, ampak se pari s samčkom ali pa samičko to in to, ki mora imeti brezhibne zdravstvene teste in čez po prvem leglu. Če se želi to vzrejno dovoljenje podaljšati, pridejo vsi mladički na kontrolo. Se pravi, koliko je bilo tega prenašanja naprej. Ne? In potem se lahko ali pa se zaključi. Res, da so spomladanska boljša, pa da so kao mladički bolj zdravi? Ma ne, jaz ne morem tega reči. Se mi zdi, da je to še iz časov, ko smo imeli pse zunaj, ker je veljalo, da je kuža za ven. Zdaj so pa pravzaprav zelo redki zunaj. Ja. Kakšno dokumentacijo pa mora imeti rodovniški kuža ob odhodu v nov dom? Odhodu v nov dom. Ja. Torej, rodovnika ne dobiš od takrat, ker Kinološka zveza rabi nekaj časa, da to pripravi. Tisto, kar pa mora imeti, je pa potni list, v katerem so opisana cepljenja, torej mora biti vsaj enkrat cepljen proti kužnim boleznim, jaz pravim proti otroškim boleznim in seveda čipiran. No, to. Kakšna hrana je pa primerna za mladičke, recimo surova, paketi, paleti, kakšna dopolnila za mladičke, ne? Zakaj je to drugačna kot za odrasle? Ker je na nek način močnejša, ne? Uh-huh. Zdaj mi naše mladičke navajamo na vso hrano, na surovo, na kuhano, na briketirano, zato, ko odidejo od nas, da imajo cel spektr in potem se novi lastnik pač odloči, kako bo hrano naprej. Kako kaj da dan pa mora jesti mladiček? Petkrat. Kako je pa izsobno čistoča? Kako ga navajati na to, pa kdaj je začeta? Ne? Že takoj na začetku oziroma po
potem, ko pride v nov dom, v novem lastniku, ali se to že prej začne? Mi začnemo pri enem mesecu, ali pa tako, no, morda še celo malo prej. Kaj ne rečem, učimo jih na umetno travco, tako da vsakič, ko se zbudijo, jih damo iz kotilnice ven na tisto travco in nazaj. In ko pojedo, vsaka posebej na travco in nazaj. In v bistvu kuški zelo hitro so zelo učljivi, no? Zelo hitro se naučijo in vedo, se jim seveda uide, pa tudi v novem domu še ali pa po noči in tako. Ampak od zelo malega se začne. Koliko časa pa rad mladiček, da se navadi na nove lastnike? Kdaj se začne navezovati na njih? Včasih me vprašajo, kuža joko, ko prišel nov doma. Ne? Pa eni ne jokajo prav nič, niti en dan. Ne? Tako da se mi zdi, da je pa to tisto ključno, kar smo prej govorili, kdaj začneš socializacijo. Ne? Zdaj, če je kuško skoraj prvi stik to s tujimi ljudmi, potem zagotovo bo jokal. Če pa on vajem, da so ga novi lastniki že petkrat obiskali, pa še drugi tuji ljudje, pa v glavnem kuško imajo težavo. To, kako pa določite, kateri pes bo šel v kateri dom, oziroma, lahko izbereš sam psa iz legla, ne? Če imate veliko povpraševanja, recimo, pa ni dovolj kuškov, kako se to izbere? Kdo prvi pride, prvi merje? Ja, gremo kar po vrsti. Ja. Ja, in če ni, pač se počaka na naslednje leglo, v glavnem večina jih počaka. Zdaj v vseh teh letih, mislim, da smo trikrat zavrnili, nismo dali kuška, pač se nam ni zdelo. Ni bila neka ta prava energija, no, ni šlo. In nimam nič slabe vesti za to, no. Drugač pa nekateri zelo dobro vedo, kaj hočejo. Damo mladičke tudi testirati na značajske lastnosti. Zdaj, to meni pride prav zato, da jaz vem, če jih prav opazujem in se moje videnje recimo potrdi, ali takrat, parkrat smo imeli, da je mladička je mala družina, ko so bili otroci s posebnimi potrebami. Takrat je pa malo bolj, se mi zdi važno, kakšen je kuža, no. In smo vedno zadeli prav, no. Tako, take karakterno sicer močne kuške, ampak nežne, tako so čudne take, fajne, no. Ja, pa ne vem, recimo, če nekdo išče za reševanje, za to vrstne hobije ali pa za lovca, tudi so nekateri imajo ja, v glavnem bo lastniki želijo izbrati mladička sami in to je vedno tist, ki pride k mojim nogam, tist je meni usvojen. No. Hvala za izčrpne odgovore in vsa vprašanja, ki smo jih imeli. Se mi zdi, da je zelo zanimivo in da smo dobili veliko novih informacij. Tako da vam pa srečno še naprej, a ne? Hvala lepa, hvala vam za povabilo, tole, da vam uspešno posrečno.